Poslednje, to je bodovska specialna epizoda za serijo The Last of Us, po slovensko Zadnji med nami, po bodovsko Poslednji od nas. Specialna epizoda, ki je res nekaj posebnega, saj je krajša, aktualna, tonalna, karnalna, nevarna, a vedno senzualna. Danes delamo 6. epizodo serije z naslovom Kin ali Svojec, ki je na HBO Max od danes, ko tole snemamo, kar je laž, z vaše časovne točke pa včeraj, kar ni laž. Z vami smo kot ničkolikokrat Mito Gegić, Servus, Igor Harp in Aljoša Harlamo. Skratka, kot ste že vajeni, opozorilo, epizoda bo vsebovala kvarnike, kljub temu, da je sveža in še topla. In muzika. Ok, skratka, zdaj mislim, da že vsi vemo, what's the game here. Skratka, polurna kratka epizoda, v kateri obdelamo zadnjo epizodo The Last of Us. Zdaj, da malo mogoče pojasnim te laži v uvodu, mi smo si tokrat epizodo pogledali pred vsemi vami, ker smo prasci in imamo dostop in je Igor dobil za screener oziroma dostop do tega, ker se poslavljam od Mitota zavedno in smo mogli prej posnet, smo ga prisilili, da preden si skratka poje vse une tablete, ki to je nek memo, ki ga nisem dober. Smo mogli prej posnet epizodo, tako da smo prej pogledali in tole snimamo pravzaprav nedeljo zvečer, zato mogoče tudi kakšne trivije tokrat ne bo, ker še Američani niso objavili, ker se jih je toliko pretresla 6. epizoda, zgleda. Lahko pa povemo seveda to, da je 6. epizodo režirala Jasmila Žbanić, režiserka, ki jo poznate po Grbavici in Kuvadi Saida, hrvaška režiserka, to mislim, da nisem omenil, scenarij pa spet Craig Mazin. In Igor bo seveda zdaj na kratko obnovil, kaj smo mi videli, vi pa včeraj. Za začetek, tale Jasmila Žbanić je bosanska režiserka. Bosanska je, ne hrvaška. Se oprečujem. Prav iz Sarajeva je. Ok, torej, povzetek. Začne se kar dosti in medija stres, Joel in Ellie prstanete pri dveh staroselcih, ki ju oba igrate igralca, ki se jih spomnite, tisti, ki ste približno naše starosti iz Severnih obzorij. Če ste pa ful mlajši, pa ne veste, kaj so Severno obzorje, pa pač zamujate Maggie in Joel in vse ostalo. Kratka, ful spet prikupna scena z tema dvema starejšim parom, ki živita na samem, imata lep life in ju boli kurat za to, da je zunaj apokalipsa. In se mi zdi, da to je zdaj že drug tak primer neke take usode, ljubezni, kakor hočeš, in se mi zdi lepo. No. Skratka, ona dva jim povesta, naj greta naprej, da bo to, kar iščete, najbrž prek ene reke, ampak da tam so dostkrat ena trupla in da zna biti nevarno. Ona se vseeno odločite nadaljevati in ju dobijo eni tipi kavbojih, zunaj sneg in vse to na konjih so. In ju potem odpeljejo v mesto, kjer se izkaže, da je Joelov brat eden od ljudi, ki so tam, ki furajo. Mesto je bil nekdanji neki Wild West, kako se reče temu, neki muzej na prostem najbrž, ne? So ga zdaj usposobili, imajo ograjo prek in živijo tam v komuni. Tale brat je sicer prepričan, da niso komunisti, ampak kot mu razloži njegova žena, komuna, komunizem, to je to. Vse od vseh, vsi se imamo fajn. Relax. In razloži tudi, da vse tista trupla in tisto, kar je nevarno, je samo za šov, da vejo, katerih ljudi se treba paziti in tak dalje.
In potem pač je fokus epizode na teh odnosih. Joel ima napade panike, ne upa iti naprej in hoče bratu prepustiti skrb za Eli, da bi jo odpeljal naprej. Eli to zve, pač vse med njima se odvija, na kar potem vseeno na koncu drugo jutro jo on odpelje, odjezdita do Kolorada, kjer bi naj bili tele krisničke, ampak tam ni nikogar, napadejo jo, Joel je ranjen in tukaj zaključimo, ker je zelo ena taka hardcore konec, cliffhanger, pečinovis in sem dosti zihar, da pa vseeno se ne bo vmrl, ampak se bo zlizal. Bi rekli, Maribori. Kar ziheraško predvidevanje, ne vem, če bi nastavnici kaj preveč obrnil na tem. Tako da, kako se je vama zdela epizoda? V redu, meni je bila v bistvu predvsem ta glavna tema, malo oddih od prejšnje, glavna tema za družino, ne? To mislim oddih od prejšnje, ki je bila bolj akcijsko orientirana, pa tudi malo z depresijo ali pa s travmo začinjena. Tale mogoče malo drugače zasukana v smislu soočenja ali pa z lastno travmo ali pa z tem, kaj ti nek spomin ali pa družina prinese v ta miks, postapokaliptični miks, ko se treba v bistvu soočiti z nečim novim ali pa z neko odločitvijo. Tu se mi zdi, da v bistvu ta epizoda je na temo zgrajena. Ne? Meni v redu, še vedno je to zelo kvaliteten TV, no? Res kvaliteten TV. Ja. Ne, meni tudi se je zdelo res vredno narejeno, ful dobro te odnosi familije, kar mislim, da tudi je bil eden razlogov, da so imeli Jasmilo Žbanič, ki sicer je do zdaj v glavnem filme delala, sploh ni delala za neko ameriško TV do zdaj, ampak te ene teme družine so zelo močno v njenih filmih prisotne, sploh v Grbavici, in mislim, da je zelo, zelo dobro pač vključila vse to. Aljoša, kaj pa tebi? Ja, jaz moram tudi reči, da se mi je zdela epizoda pač zanimiva z tega vidika, da nadaljuje to dramo, ne, da vseeno je The Last of Us zelo dramska serija, ne, in so v ospredju odnosi med liki. In tukaj je pač tisto, vse to, kar smo do zdaj gledali, po eni strani se logično razvija, po drugi strani pa malo tudi kulminira, ne, se pravi, doživi nek vrh. Skratka, tukaj jaz mislim, da je predvsem osredotočena ta epizoda na Joela, na njegovo preteklost, na soočanje s tem, z svojo preteklostjo, ne, v kateri on nekako precej, ne bom rekel, da ravno hladnokrvno, ampak z veliko neke krivde, občutka krivde, pa sprejme to, da on vsekakor ni junak ali pa da mogoče ni najboljši človek za Eli, da jo vodi okrog in bi zaradi tega spet Eli rad predal naprej. Se mi zdi, da kljub temu, da zdaj to doživimo že tretjič, mogoče če ne več, pač to Joelovo konstantno zavračanje Eli, ne, in to, da pač vedno najde nek razlog, da najprej bi oddal nekje, da ne bi šla z njim, pol ne vem kaj vse in niti sabo ne bi vzel od začetku, ne. Ampak se mi zdi, da vseeno nekako logično, da je neka logika v tem, ne. Če v začetku pač seveda videvamo tudi to, da sta zdaj že precej prijateljska med sabo, ne, da sta si zelo blizu, da jo je malo že posvojil, v vseh pomenih te besede, ne. Ampak tukaj je pa potem pač, ko se sreča s svojim bratom, kjer brat nekako zelo, bi rekel, zelo je, zelo odkrito je pravzaprav previden do lastnega brata, ne. Zdaj Joel zdaj vidi, da on tle živi, da mu ni nič hudega, da ima celo punco tukaj, ne, in da skratka je v neki tej komuni in on pa je, ne vem, prepotoval pol države, zato ker je mislil, da je brat v kakšnih škripcih, ne, ker se mu ni pač javljal in zdaj mal vidi, se mi zdi, v tej epizodi se pokaže, da pač brat je malo rezerviran do Joela
in predvsem se mi zdi, da oba drugega spominjata na pač to, kaj sta naredila, ne? Kar poveta, da sta pač pobijala ljudi. Jaz bi šel še dlje, jaz bi rekel, da celo Joel je imel mogoče neko mini motivacijo že od začetka, da pač je tudi kljub vsemu, kljub negodovanju se počutil poklicanega, da pomaga. Ne? Tudi v prvi epizodi on gre svojega brata rešiti iz onega pijanskega zapora, ne? Pa takrat vidiš neko razliko med njima. On gre njega rešiti, ker se je brat postavil za nekoga, da je nekomu pomagal. Ne? To je kao, kako že reče v onej epizodi 3. ali 4. da je joiner. Ne? Kao, ne? Torej Tommy je tisti, ki se postavi za nekoga. Ne? Medtem ko Joel sicer ne hote, ampak gre potem vseeno pomagati. Se mi pa zdi, da tukaj pa mogoče končno malo bil oropan tega, ne? Ker je videl, da v bistvu Tommy je okej. Foter bo, poročenje, v bistvu ima neko udobno, lepo pozicijo znotraj te komune in tu se mi zdi, da je mogoče en povod za ta njegov panični napad, predvsem pa je glavni povod, mogoče pa res to, da ga je spomnilo na prvotno travmo izgube. Sera. In tu se mi zdi, da je v bistvu zaradi tega potem ponovno sprožilo po vseh teh mesecih, ker to si Igor pozabil omeniti, 3 mesece minejo med prejšnjo epizodo in tole, in se tudi malo pozna v odnosu Joela pa Ellie neka večja toplina, tudi v tistih parih trenutkih, ki jih imata v divjini. Pa se mu zdi, da ga tu da mu sproži pač to, da je preblizu mu prišla. A veš? Spomni se, da je nekoč mu že bilo do nekoga tok mar, pa da ni uspel zaščititi in potem še tudi z tesne na zadnje. In dejansko je v paniki zaradi tega. Kar pa se meni še posebej zdelo super, pa pri tem, kak je prikazano to razmerje, med njima pa, da ona ostane najstnica. Ni zdaj ona niti za trenutek, nimaš občutka pri njej, razen potem tam v hiši, ampak tam dok še potujeta, da ona se kakorkoli podredi temu ali pa da mu daje občutek, da ga rabi. Ona je totalna najstnica, vedno prepričana, da ima prav, vedno bolj pametna od njega se trudi biti, ampak zelo v redu to izvedejo, da ni annoying, pa ni nepotrebna, ampak ima eno tako res močno osebnost. In Bella Ramsey jo super odigra. Ja, mislim, da res lepo dodaja pa razširiš ta lik tudi iz igre naprej, mislim, da je res lepo narejeno pa dobro, kvalitetno. Tako da mislim, predvsem ta epizoda mi zmaga potem, oziroma kulminira v soočenju pa igri, predvsem Pedro Pascala, ko se Tommy pa Joel soočita in Joel končno lahko nekomu malo bolj iskreno potrna, kaj ga tare, da v bistvu on mora to narediti, da preda naprej, mu se tam napol z velikim emocionalnim zasukom v bistvu kao skuša dopovedati, da pač on ne zmore tega, ne zmore se on premakniti z te točke, kjer že tiči 20 let. Da tukaj je pač ta srčika tega, se pol premisli, ampak premisli si šele, kako bi ti rekel, ne vem, mislim v tistem soočenju med Ellie pa Joelom, ko on reče, res nisi moja hčerka, pa potem odleti ven, ampak nekako mu klikne, da v bistvu ona mogoče njega bolj potrebuje, kot pa je ta njegov strah pred premikom. Mislim, da tu pač samo v tem to prelomi, ko on skuži pri njej, da v tem soočenju, da v bistvu ona res njega bolj potrebuje, kot pa ga ta strah hromi. Ne vem, kako bi to rekel bolj natančno. Pa se vedno je nekako tako, da recimo strah je seveda lažje premagati, ko je za drugega. Skratka, če te je strah, ampak vseeno ti moraš poskrbeti za nekoga drugega, potem lažje nekako se mi zdi premagaš ta nek izvirni strah. Meni bo zanimivo seveda opazovati tudi reakcije po tej epizodi, ker se mi zdi, zdaj na Twitterju sem nekaj bral, tudi nekateri od vas nam pač pišete, da sicer, dobro, zdaj nekateri od vas pretiravam, ampak recimo ena Twitterašica je nedolgo tega zdaj napisala, da njo serija dolgočasi, da se ji zdi zelo dolgočasna in jaz mislim, da verjamem, da bo ta, komor se je do zdaj zdela recimo dolgočasna, bo ta epizoda najbolj dolgočasna od vseh. Tudi zaradi tega, ker v njej prvič, ni prav nobenega zombija. Tako da imamo zdaj res serijo, mislim, ta epizoda je bila res osredotočena na like. Ja, samo to se mi zdi, da je nasploh problem s folkom, ki je padel na neke osnovne
PR-ovske trike od Špila. Ker razlika med Špilom pa serijo zraven nekih zadev, ki jih v zgodbi serija razširi, je pač, da je serija dosti bolj realistična. Ne moraš imeti lika noter, ki ga prepucavajo, ne vem koliko metkov, pa puščic, pa nožov, pa ugrizov in kakoli, ker tle je samo en ugriz v realističnem svetu, pa je konc, pa en metek, bolj ali manj je konc. In tu se mi zdi, da bi tudi ta zasuk, da se v bistvu emocionalno Joel tako spopada z svojim bratom ali pa da mu ga panika pograbi, naprimer. To je dosti bolj realistično kot pa neko pucavanje zombijev ali pa da recimo, da je to tisti mogoče element, ki si predstavljam, da je folk mogoče privlačil, ali pa da jih manjko tega razočara. Ne vem. Ne vem, meni se pa zdi, da se do zdaj so zgradili like že dovolj, da nam je mar za njih in da nam je mar do tega, kako se razumejo z drugimi nazadnje. Tako da z tega stališča meni ta epizoda bila super. In tako je Mito rekel na začetku, krasno uravnoteži tisto totalno akcijo zaključka prejšnje epizode. Zelo lepo je posneto, zelo tale western vibe, malo skoraj spominja na Chloe Zhao, ampak ful bolj pač umirjena kamera in več fokusa na likih, ampak zelo dobro uravnoteži celo zadevo, zelo dober tempo doda in spet pečino vis na koncu ti da vedeti, da zdaj pa bo spet čas za akcijo. Ja, pa tudi tako, če smem hitro ene primerjave dati med Špilom pa serijo. V bistvu Marija, torej žena od Tomija, ima v seriji tle dosti več placa, dosti več plastike, medtem ko Špilju dosti zanemari, da pa po drugi strani pogovoru ali pa razmerju med Tomijem pa Joelom v Špil malo več mesa gor, pa tudi drugače pride potem do te končne odločitve, ker naprimer Tomi niti približno noče prevzeti tega bremena, ki mu ga Joel nalaga, in se v Špilu jaz mislim, da celo mogoče malo bolj kvalitetno prikaže ena zadeva, ko se Tomi potem odloči, fakt, to pa res moram pomagati. In to se zgodi tako, da pač njun pogovor preseka napad nekih raiderjev, neko sranje, ali so zombi, se ne vem, skratka pač neko sranje, akcijska faza se začne in potem na koncu Joel prileti do Ellie, pa jo pretipa, a si ok, a si v redu, a si super, Ellie mu razlaga tako čisto živčno kot najstnika, a si jih videl, fakt, to je bilo noro, pa tam so streljali. In ko to mi vidi, kako Joel zapopade v paniko, pa a si v redu, pa jo pretipa in tako naprej, on reče, fakt, zdaj štekam. On je pokonektal totalno svojo hčerko z njo. A veš, in v Špilu se mi zdi, da je to zelo uspešno narejeno. Tukaj je drugače, tukaj imaš bolj intimno foro. Ne rečem, da je slabše, samo drugače je, in to se mi zdi, da bi to kao že za gejmere, ki bi čakali neko zadevo, da bi jih takšna razlika ali pa razširitev lika dosti prej povabila noter. A veš, kaj mislim? Pač ja, imaš v Špilu takšno realizacijo, adaptacija pa to naredila. In v bistvu cela ta epizoda je zelo lep prikaz tega, kaj se za adaptacijo da delati. Mogoče bi samo še to rekel, da pač na koncu mi malo epizoda pade, ampak veš, ker bi pričakoval nek večji cliffhanger, ampak tudi Špil tega ni imel. Imel je nek akcijski element. V bistvu Joel tam pade z nekim tem raiderjem preko ograje na nek železni štil in se tako rani, tle pa je pač spopad med tem nekim raiderjem in je pač tako zaključen. Tako da v bistvu rezultat je konec koncev isti. Tako da ja, drugače pa zelo vesno skupaj pretegneno. Pa še tam je en namik noter, ki ga pa ne bom spoilal, ker tudi ja še nisem dvojke prešpilal, da pač se en lik pojavi, ki je pomemben v dvojki noter v onem mestu. Eno dekle, na katero Ellie nekaj zakriči ali nekaj tasga, ampak to pa to. Ja. Ok. Ja, jaz sem hotel sam komentirati, da seveda kdo bo znal snemati western, če ne bosanci, to je čisto najbolj logična stvar, ampak jaz res mislim, da je pač režiserka se zelo izkazala, in za nekoga, tako kot Igor rekel, da zdaj filme snemo in ni serije, in dokazuje pač to, kar jaz mislim, da je super, da je seveda serija več kot
bogatejša zaradi njenega prispevka k epizodi in da je prav, da zdaj to gledamo tudi recimo pri Mandalorianu in tako, da se kar nekaj režiserjev menja recimo in da so ti zelo različni režiserji, ki so do zdaj delali tudi različne žanre in to se mi zdi pač zelo, zelo fajn. Meni je bila tudi všeč seveda tale končni prihod na tole univerzo, kjer tudi seveda Joel Eli razlaga, kaj so študentje delali, pa kako so pač skratka živeli, ampak všeč se mi pač tudi seveda tele opice, ki so seveda zdaj zbežale iz laboratorija, kar malo spominja, vsaj mene, seveda na planet opic, da to neko asociacijo, pa seveda na 12 opic, kjer je seveda virus v ospredju, tako da imamo še eni dve reference. Opice so potem vzrok virusa tudi v temu 28 Days Later, pa ne pozabimo, da je univerza v mestu Boulder, Colorado, kar je kraj, kamor grejo good guys v Obstati od Stephena Kinga. Aha, okay. Tam se zberejo. Okay. Tako da to je zelo prepleteno z vsemi referencami možnimi in se mi zdi zelo lušno, da so taki detajli notne. Me pa tako že počasi začenja zanimati, da je Boulder, Colorado res treba iti počasi tja. Looks safe. Ja. Absolutno, zgleda kar. Ja, ampak po drugi strani je to tako, so to spet stvari, ki so logične. Ljudje, ki so že prej živeli v divini, ona dva na začetku rečeta, da ona dva že dolgo živita v divini, da ni to zdaj, so seveda tisti, ki so najbolj na varnem, tudi seveda države ali pa področja, kjer je manj gosto naseljeno, tam bi naj bili tudi ljudje malo bolj na varnem, kot pa to in v resnici je v apokalipsi vedno tako, da se splača biti zaplankan. Tako pač. A veš, da živiš v mestecu, odkoder ljudje nikoli niso povohali meja svoje domovine, kjer so ves čas tam, virus se ne more širiti. The best. Ja, to kar drži, razen če ti antibiotikov zmanjka. Ja, recimo. Ampak. Skratka, jaz mislim, da je Slovenija kar varna. Ful, v primeru virusa. Kar je tudi COVID pokazal, ne? Je rekel po Zoomu. No, tako da zaključili smo z Pečinovicem, zdaj vsi smo si na jasnem, da Joel bo se zlizal. Kaj pa drugače pričakujete za naprej? Zdaj, za razliko od prejšnjič, ker smo naprej gledali, nimamo še tega teaserja za naslednjo epizodo. Kaj menite, da bo nek šov? No, jaz vem, ampak da je to vidva povedati, da vidim. Jaz bi si predstavljal, da je zdaj ključna finta tega Pečinovisa oziroma tega konca te epizode, pa seveda ta, da bo zdaj, potem ko je Joel se ukvarjal s tem strahom, da mora skrbeti za Eli in jo varovati, bo se seveda mize obrnile in bo seveda zdaj le morala Eli skrbeti za Joela, ki je pač ranjen. In domnevam, da pričakujem jaz samostojno epizodo z Eli, ker bo Eli v glavni vlogi in bo, najbolj skušala rešiti, pač preživeti Joela, mu pomagati preživeti in hkrati bežati pred kakšnimi napadalci ali ljudmi, tako da se že zelo veselim. No, zdaj hkrati glede na ene trope tovrstnih epizod bo potem bodi si njeni flashbacki na to, kak je bilo, ker njenega backstorija pravzaprav ne vemo, bodi si bo on v tem sanjah, ko se bo zdravo, imel vročino in whatever, sam imel flashbacke, tako da bi znalo kaj tega še biti. No, mi to vidim, da se že... Ne, Aljoša je bliže. V bistvu tudi Špil ne mara flashbackov. Je en posebej downloadable, kako se že reče, content DLC za Špil, kjer imaš Elijino predzgodbo, ki se tudi že v tej seriji namiguje. Torej njen ugriz, pa kako je ona sama in bla bla, to je vse tam noter. Zdaj ne vem, če bomo to že to sezono,
smo malo na knap, če se ne motim, ne? To je bila za 6, imamo jih 9 delov. Ne? Ja, še 3 imamo. Ja. Ker zdaj v naslednji epizodi, jaz res mislim, da bo solo šel za Eli. Ona bo taka, če se ne motim, gameri bodo to prepoznali, je taka zimska, nekaj časa bo menilo, Joelovo okrevanje precej traja. Pa spoznamo eno novo obliko teh raiderjev, pa en lik z imenom David, kot ne en taki, kar precej bedino. Tako da ja, kar napeto. No, cool. No, se mi zdi, ja, seveda fajn bi pa dopolnil, seveda, da v igralski zasedbi je napisana Ashley Johnson za to sezono kot Anna Elina mama. Tako da domnevam, da bomo njeno predzgodbo vseeno mogoče nekje videli. Ne vem, če bo to že to epizodo, mogoče je to nekaj, kar šparajo za konc sezone, ker bo mogoče kakšno razkritje, ne vem, jaz se ne predstavljam, ne vem točno, kaj je predzgodba vsega tega, ampak ja, mislim, da bo mogoče tudi kaj takega. Ne vem pa, a je še živa ali ne, to pa nisem čist ziher. Ali je to samo flashbacki, ali je skratka gospodična tudi živa. To pa... Ja, pa ko smo pri zasedbi, če se vam je zdela tale Tomijeva Marija znana, igrajo Rutina Wesley, ki je bila v True Blood, en od glavnih vlog, ki je imela tam. Aha, ok. Ja, drugače pa nisem nič kaj zanimivega naredila. Pa tudi kaj posebno dobra frizerka ni moram. Ej, sorry, meni Eli zgleda je še vedno ista polka, ko gleda od nje, tako da ne vem, kva je delala. Ja, se je rekla, sam konice. Ja, okay. Je pa res, da tega jaz nikoli ne opazim, tudi pri živih, realnih ljudeh. A tebe fake strižejo, ali kako? Pa tako 50 evrov, gospod, prosim. Ja. A ne zgledam tako, kot da sem vsak mesec pri frizerju, ker me fake strižejo. Ja, počasi se bližamo koncu, ne? To me kar zdaj malo zanima, pač zgodba je še vedno počasna, skratka, imeli bomo še 3 epizode, ne, 7, 8 in 9. In me prav zanima, kam bomo prišli, oziroma kaj bo zdaj motiv tega, glede na to, da ona dva zdaj teh znanstvenikov ali karkoli ne bi v laboratoriju našla, nista našla, razen da ima pač kdo pove, kje so zdaj po novem. Se to ste ugotovili, ja, Salt Lake Cityju so zdaj. Se je bila taka ne, se si predstavljam, da zdaj bo ta prišla do znanstvenikov, bojo naredili zdravilo, pa ozdravili vse ljudi. To ne bo tako konec. Ja, pa bo konec. Ja, pa druga sezona je polkao metanje rožic v luft. Ne, mislim, druga sezona pa bo tako, smo podobno kot 28 months later, ali weeks, ali koliko, ne? Ja, pač bo Robert Carlyle malo prišel na okrog, pa je postal zombi, pa je to tam. Jaz pa mislim, da bomo v drugi sezoni gledali, kako se Eli odrašča, kako se zaljubi, kako kupuje čevlje, kako, ne vem, se na koncu poroči in bo je Joel predal pred oltarjem in sjajna sezona nas skratka čaka naslednje leto. Ja, ko bo to oba dva razočarana, ampak ok. Je rekel Unke že vse ve. Ja. Cool. Ne boste verjeli ali pa boste verjeli, Igor, nekaj sem te prekinil? Ne, cool. Mislim, da smo kar... Da smo cool. Mi smo vedno kot skratka, tole je bilo naše mnenje o 6. epizodi serije The Last of Us. Kakšni so bili pa kaj vaši vtisi? Povejte nam to na Facebooku, Instagramu, Twitterju ali na Discordu, ali pa nam razložite pri pisuarju. In če boste preživeli do takrat, se znova slišimo danes teden, v torek 28. februarja, se pravi februar bomo zaključili z obdelavo 7. epizode z naslovom Left Behind. Pa. Servus, ne moram reči pa. Ne gre. O bogi.